Večina pisateljev in pisateljic je že v zgodnjem otroštvu začutila potrebo, da izrazijo tisto, kar čutijo, tisto, kar mislijo, tisto, kar jih navdihuje. Imam 2 starejša brata in ko sem bila majhna, sem jima hotela na vsak način povedati, na čim sem tako navdušena. In zato sem tudi velikokrat slišala stavek: "Daj, bodi ženo tiho, daj, utihni že." In ko sem se naučila brati in pisati, sem ugotovila, da je lahko eden izmed načinov, kako lahko izrazim samo sebe, to, da pišem. In mislim, da je tu začetek moje pisateljske poti. Kadar pišem roman, me seveda ti liki spremljajo od jutra do večera. Prebudijo me sredi noči, ker niso zadovoljni s tistim, kar sem napisala. Glavni junak protestira, da na koncu vendarle on noče umreti, da bi rad živel še dalje in še kaj izkusil. Ko grem v prodajalno in naročim hlebec kruha, za hip obstanem, ker me takrat prežine, da mogoče ima pa moj glavni junak vendarle prav in ga ne bi kazalo umoriti. In potem jaz pogledam prodajalko in rečem: ne, on bo ostal živ. V rokah se še zdaj spomnim, sem takrat držala knjigo Grimovih pravljic. To je bila ena zelo stara izdaja in prva zgodba, prva pravljica je bila Žabji kralj in železni Henrik. In najbolj mi je v spominu ostal motiv služabnika Henrika, ki so mu pokali obroči okoli srca, srce si je dal okovati, da mu ne bi počilo od žalosti, ker se je njegov gospodar spremenil v žal. Ideja, da napišem knjigo Poletje z utrinki, je stara, kar bom rekla več kot 10 let. Povezana je s tem, da je moj oče potem, ko se je upokojil, najel zemljo in tam je v resnici prebivalo cel kup živali. Nekatere od teh živali so potem seveda našle svojo pot v knjigo Poletje z utrinki. Moj oče se je spremenil v dedka Pelegrina, imeli smo cel kup zajčkov, bil je puran in seveda potepuški maček, ki je v resnici bil potepuški maček Miki in je pri meni postal moj pesniški maček, ki končno dobi svoje ime Utrinek. Hkrati pa sem želela, da bi se to povezalo z nekim otroškim problemom in to je problem, ko zajčica Iskra čaka na prihod svojega bratca, na začetek šole, na prvo ljubezen, da prijateljstva postanejo prava prijateljstva in se mi je vse to zdelo, da bi lahko prikazala skozi ta čudovita bitja, ki živijo na Pelegrinovem vrtu. Zlasti kozel Periklej, ki ne mara pesnikov, pa vendarle na koncu ugotovi, da brez pesnikov svet ne bi bil tako imeniten kot je.